prihajam iz Makedonije. V Sloveniji živim že 6 let in moje delo je priprava hrane. Moje prvo delo je bilo na gradbišču. V povsem novem okolju, kjer nisem imel nikogar in nisem imel povsem izoblikovanih svojih življenjskih ciljev, sem po delu veliko razmišljal, kako naprej. Ob pomoči moje mentorice sem se odločil pridobiti novi znanja. V sodelovanju pri poklicnem usmerjanju sem kot svetovalka poskušala poiskati vse tiste prednosti, ki jih je prinesel s seboj. Marjan Antič je prišel z željo po pridobitvi nacionalne poklicne kvalifikacije, tako da je pri nas opravil tečaj izdelovanja kruha in potic, izdelovanja drobnega peciva, testenin, za povrh pa potem še izdelovanje in krašenje tort. Hodil tudi na razne delavnice hitrega branja, izboljšanje spomina, potem je angleščino obiskoval, dva računalniška tečaja, tečaj slovenščine, salso, karate, retoriko, komunikacijo, pa še kaj siguran, kar mi sploh ne vemo. Sem naredil tudi kakšne kategorije, sem opravil vse razen za traktorje. Za traktorje ne bom delal, bom pustil za foro. Z velikim veseljem pridobljena znanja predstavim zainteresiranim, ki jih priprava hrane veseli. Že med tečaji so naše izvajalke opazile, da je Marjan resnično spreten, zato so se odločile, da ga povabijo tudi k sodelovanju pri izvedbi praktičnega pouka za program PEK. Kasneje smo se odločili, da Marjan izvede tudi tečaje za odrasle. No in potem smo ga usmerili na pump in je v bistvu on tudi za njih pripravil najprej teoretični del priprave pic, pol pa še praktičnega. Skupaj s pomoci pripravljamo različne vrste hrane, a oni pa meni nudijo prijazno učno pomoč slovenskega jezika. Marjan je prasik. Zna vse, bi vse, paca vse. Najboljše bure, kaj delaš. Moje sanje so se začeli vresničevati z izobraževanjem in novimi pridobljenimi znanji. Zdaj se izobražujem ob delu. Obiskujem četrti letnik srednje gostinske šole v Radovljici. Veliko sem se naučil in vsakomur priporočam vseživljenjsko učenje. V današnjih časih nujno in nikoli ni prepozno. Za učenje nikogaš ne je kasno, učite se in sakajte se. Dober tek želim.